Učenci so se morali držati natančnih navodil iz projektne knjižice. Saj je bilo treba območje, ki so ga raziskovali, raziskati enako, kot bi to naredili znanstveniki. To je znanstvena raziskava in bomo to tudi poslali v laboratorij. Postopek vzorčenja je v Sloveniji, Nemčiji in na Portugalskem. Učenci iz teh držav namreč sodelujejo pri projektu enak. Da imamo vse enaka pravila, da je čim bolj natančno. Vzorčili so potok Pržanec, ki izvira v delu Ljubljane imenovanem Pržan. Teče skozi Dravlje, ponikne in spet izvira v Kosezah. Ta potoček je sicer mali, ampak je vsem v bližini teh naselji in hiš in se vidi, ko je bolj gosto naseljeno, ampak je manj. Učenci so najprej določili mesto vzorčenja odpadkov, jih pobrali, razvrstili in prešteli. Presenetlo me je pa, da je ful velik teh plastik. Sem mislil, da jih je manj, kot jih je v bistvu. Tudi iz makroplastike nekako se naredi mikroplastika. Zato so s posebno mrežo 60 minut vzorčili, koliko je mikroplastike v pržancu. Preden so mrežo potopili na sredino struge, so izmerili hitrost toka. Iz teh podatkov bodo na Nacionalnem inštitutu za biologijo izračunali, koliko delcev mikroplastike je v kubičnem metru vode pržanca. Ribe pojejo to, to potem mi pojemo in bomo s tem probleme. Čeprav se zdi, da mikroplastika iz pržanca ne škoduje nikomur, saj v njem ne lovimo rib, to žal ni res. Pržanec se izliva v Glinščico, ta pa v Gradaščico, ki se izliva v Ljubljanico. Ljubljanica se nato izlije v Savo, ta v Donavo, Donava pa v Črno morje. Prav reke tako prinesejo v morja največ mikroplastike. Mikroplastiko so našli tudi v reakcijah, ki živijo na najglobji točki sveta, bolj morja, v Marijanskem jarku, ki meri pod morsko gladino kar 11 km. Koliko mikroplastike in katera je v potoku Pržanec, bo pokazala analiza vzorca iz mreže. Dobljene podatke bodo vpisali v skupno bazo podatkov, ki je brez pomoči piratov plastike še dolgo ne bi mogli vzpostaviti.